Ok, sama ste rekla, da sta kar dosti v animejih, right? Ja. Koliko spremljata dejansko novih sezon? Gli se začela nova sezona. Gresta, ok, Ja. najprej gresta kdaj si rečete, jaz si vam pa vzel 2 uri in bom šel v kino gledati anime. To smo glih mi začeli zdaj delati. Ja. V Maribox smo Pozabil sem vprašati, kje sta sploh locirana v Sloveniji? Jaz študiram v Mariboru, drugače sem iz Velenja. Okay, torej, v zadnjem času smo že večkrat govorili na podcastu, je Crunchyroll oziroma njihova nadfirma Sony začeli distributirati predvsej po Evropi tudi in v bistvu po vsem svetu. Tako da smo dobili kar periodično dosta animejev v Slovenijo. In distributer v Slovenijo, Confilm, je pač začel pošiljati tako, vsake 2 meseca bi rekel nekje animeje. In zdaj smo, ne vem, že enih kakšnih 10 animejev se mogoče... Kaj, ki si za 10 prodal? Ja, mislim, veliko prodal. Imeli smo One Piece, ki je bil že 2 leti nazaj. Pa mislim, da je bilo... Ok, imeli smo One Piece. Dajmo kar po vrsti. One Piece. Ne bom se spomnil. Bomo to šteli po 2. So bili samo Maribox Exclusive, tisto je bilo... Ampak nima veze, je v Sloveniji. Je v Sloveniji. Sword Art Online, right? Imeli smo Kimetsu no Yaiba. Imeli smo Slam Dunk. Slam Dunk, Imeli ok. smo Itak, Anjo. Anjo, Spy Family, za nazadnje. Haikyuu smo imeli in zdaj bo Blue Lock. Ki ga dejansko dobimo. In mogoče sem še na kakšnega pozabil, ampak ja. Ghibli ne šteje, ne? Ja, Ghibli se vedno šteje. Pol je 9, pismo pa si pa res blizu. Kako se ti je sralo, to ne moreš blizu jo dal. Očitno nimam toliko slab spomin še. Ne, ker se je po pravic povedan, jaz sem tudi mislil, da je bliže 5 kot 10. Omenilo ste, da greste v bistvu, ne? Kinobox je tudi eden od... Ja, v bistvu jaz hodim z... so kolegi iz Maribora. Zakaj Kinobox oziroma Maribox in ne Cineplex, ker oboje imate na voljo, ne, in oboje predvajajo anime. Peš je lažje priti do Mariboxa. Ja. Pa gle obstaja? Pa vedno gremo v Maribox. Po tradiciji. Nice. Kako se vstopnice razlikujejo od Cineplexa? Je kakšna razlika v ceni ali karkoli? To pa... Že dok nisem bil v Cineplexu, tako da ne bi znal povedati. Ampak ni drago. To je drago. Ja, ne vem. Koliko pa te daš v Cineplexu? Ja, ampak tam imaš 4, ne? Imaš VIP Deluxe sedeže, imaš VIP sedeže in imaš navadne sedeže. Vse po moje cena lih tam en. Nisem nič zasledil. Ja. Jaz vzamem navadno karto. Ampak kar hočem povedati, podpirajte animeje v kinu. Večkrat bomo šli gledati, več jih bomo dobili, ker za distributerja, ki je sicer za cel Balkan, pač mu je nekako prodaja vstopnic pomembna. In večkrat smo že slišali in tudi različne naše lokalne skupnosti so že povedali, ne društva, da pač obisk na določenih animejih ni bil tako dober. In če bo distributer pač videl, da ni podpore, potem zakaj bi vložil v prevajanje anime, zakaj bi šel v distribucijo? You're the problem. Maybe you, ki si šel, ti si okej. You, ki nisi šel, prepričaj mamo, če ti ne dovoli. And če si pa odrasel, kaj še čakaš? What's the problem? Največja grožnja je pa to, ko je za Kimetsu najavil, da bo še samo movie delal. Ja, dejansko zdaj naslednja... Ja, pred Kimetsu je samo še zadnji ark in zato so se odločili, da bojo naredili namesto celotne sezone. Mogoče bo celotna sezona. Verjetno bo, ampak veliko kasneje. Najprej je bilo napovedan, da bodo namesto celotne sezone naredili 3 celovečerce, ki bojo povzeli celoten ark. Kaj je to zaradi animation budgeta? Mislim, predstavljal bi si, da filmi so... Verjetno zaradi for the money. Predstavljal bi si, da filmi so precej dražji kot serija. Glej, Kimetsu še v Sloveniji potegnil puno ljudi v kino. Ja, ni bo bi bilo slišati, daj ti številke. Pa je Guess Ufotable, ki ima takšno vrhunsko animacijo. Veš da. Ampak gremo najprej na Blue Lock, ki zdaj prehaja. Nijamo še postra, Marko. Kaj je Blue Lock? Poster pride na premierjo. Blue Lock je fuzbal. Zelo aktualno. Blue Lock je zelo aktualen, ne samo zaradi tega, ker
prišel z zamikom, ampak ker se je cela drama odvijala okoli tega. Ne vem, če ste kaj slišali. Ta drama je bila precej, kako ne rečem, kontejnana. Se mi zdi, da je pomembno, da pač povemo, kaj se je dogajalo. Ker je pač zelo povezano. Mi smo se menili, zato mi je tako bilo, to vsi vejo. Zelo povezana z obiskom in tako naprej. Ampak basically, kar se je dogajalo, je, da 4. julija bi mogli po celem Balkanu, mogoče celo po celi Evropi, distribuirati Blue Lock film. Blue Lock, ne vem, če poznate, pač film o nogometu. Dosti podoben, tako malo bolj nadnaravni nogomet, let's be real. Rudijeva mož. Ja, ni nek How to be ego-centric. Vsak ima neke bolj nadnaravne sposobnosti noter, se mi zdi. Ja, Kirjani. Se pravi tako kot Kuroko na baske. Ja. Dosti šolinski, fuzbol. Point celotne drame je bil, da 4. julija bi se mogel predvajati, ampak v Sloveniji se je distributer očitno odločil, da bo določene anime, za katere ne vidi perspektive v kinu, da bi se predvajalo v redni projekciji, predvajajo samo v eni projekciji in če je samo ena projekcija, potem mu niti ni treba predvajati v slovenskimi podnapisi. Ker slovenski podnapisi pomeni tudi dodaten vložek v prevod, ker je spet še večji minus in ki ga moraš potem pokriti z vstopnicami in tako naprej. Določeni ljudje so se potem na tisti promocijski strani na Facebooku od vseh socialnih medijev začeli v bistvu obešati na to, zakaj je to z angleškimi podnapisi, ker so pač napovedali, da bo z angleškimi podnapisi. In da to ne bi smelo biti in so jih začeli prijavljati na slovenska ministrstva, celo klicali so. Ker mi pa imamo zakonik, to moraš poudariti. V našem zakoniku, ki je bil sprejet leta 2004, je določeno, da vsa javna predvajanja morajo biti lokalizirana. Ampak to je redna predvajanja. Koliko razumem, je eno predvajanje, eno single predvajanje je v redu, če je v tujem jeziku. Potem pa, če imaš v rednem programu v kinu, mora biti lokalizirano nujno. Ali sinhronizirano, ali pa pač slovenski podnapis. Če za predšolske otroke, mora biti sinhronizirano v slovenščino. Ampak spet, to je ta zakon je iz 2000. Ta zakon je iz 2004. Mario, ta nismo mogli gledati v angleščini. Ali pa Inside Out 2, naprimer, zdaj je samo v slovenščini. Vse, kaj je animiran, kaj je za otroke in ne dobiš v angleščini. Tako da, ampak ta oseba je bila konkretno proti temu, da se predvaja z angleškimi podnapisi. Kar lahko zdaj diverziramo v dve skupini. Nekateri, ki se strinjajo, ni zakonsko določeno, da se sme predvajati v rednem programu z angleškimi podnapisi, po drugi strani vsi v skupnosti vemo, da vsi gledamo z angleškimi podnapisi in smo pač navajeni na angleščino in nobenem ni to muka. Ampak nekomu je šlo to v nos in je pač klical verjetno ta headquarters v Avstriji in potem se je naredila cela drama in so očitno so šli distributerji v prevajanje potem in zato je v bistvu ta zamik. Zdaj namesto 4. julija se bo predvajalo 18. julija, kar ni kriza. 2 tedna zamik. Vendar, to je trajalo. Mi smo že mislili, da smo zgubili dansko vse animeje v kinih. Pač nekaj časa ni bilo nobenega odziva od distributerja in smo res mislili, da bo konec, ker oni so že napovedali na Hrvaškem in v Srbiji 4. julija predvajanje Blue Lock filma, za Slovenijo pa ni bilo ne duha ne sluha, kaj se bo dogajali. Če bi, povzel ta zgodovino, bolj sem predvideval, zakaj bi se distributer pa Cineplex, če se je mogla celo Avstrija, headquarters umešati v to, zakaj bi se oni sploh šli to celo zgodbo Slovenijo, ki smo itak mini trg za njih, in bojo scancelali animeje indefinitely za Slovenijo. Tako smo pač vsi pričakovali, da se bo izšlo. Na srečo, očitno je Cineplex pač nekako, jim je bilo dokaj vse eno in so rekli samo, bomo šli v lokalizacijo. In so lokalizirali Blue Lock. Tako da še imamo. We're in the game, guys. Tako da lahko pričakujete, da to v prihodnosti anime, ne samo Blue Lock, ampak upam, da
še več. No. Če je še zdaj vsakič, ko grem gledati anime v kino, sem tak sedim tam, pa ne morem verjeti, da se to dejansko dogaja. Veliko platno anime v kinih. 20 let smo sanjali to. Kar si to predstavlja. Da je vsakič vedno tako zajeten kup ljudi okoli tebe. Ja, anime fani, they exist. Prosim, anime fani, pejte podpirati Blue Lock, zdaj ko bo v kino, ker to je pač prodaja vstopnici, pač en od velikih faktorjev, ki bo vplival na to, ali bodo anime še na voljo v Sloveniji ali ne. Pa še ena priložnost je, da lahko gledate fuzbol. Exactly. Zdaj je bilo glih kaj Evropsko prvenstvo ali nekaj lahko nekaj tazga. Pa Marko, ne smeš pozabiti omeniti, da smo tudi, oziroma si pisal filmov, da smo pripravljeni tudi za pro bono prevesti anime film, sam da se predvaja. Glede na to, da je v celotni zgodovini dejavnosti anime, smo probali na vse mogoče načine širiti kulturo animejev in to smo pač vedno počeli zastojn. I don't see the problem, da ne bi pač dobesedno bi jim prevedel cel film zastojn, če bi bil to faktor, da ne bi predvajali, da bi bil strošek prevoda, veš. Ampak mislim, da so bili pripravljeni dejansko vložiti v prevod in mi je všeč, da dejansko niso potem nekako končalo vse skupaj in da jim ni strošek prevoda nekak faktor, da ne bi predvajalo. Ne? Tako da tukaj moramo dati props in sem res zelo hvaležen in distributerju in Cineplexu, da niso pač podlegali nekim pritiskom. Ampak to je bilo samo za Cineplex ali za Maribox? Se pravi, kolikor jaz razumem, je film itak partnersko podjetje Cineplexa, nekako sodelujejo, ampak film je distributer, tako da itak daje filme tudi v druga kina, tudi v Maribox in podobno. Ne? Mislim, itak imamo samo Maribox pa Cineplex, kaj sploh govorimo. Ne? Prihaja še Odiseja, tako da bomo imeli končno 3 kinodistributerje oziroma kinopredvajalnike. Kar je dobro, ker pač nikoli si ne želiš imeti monopola, ki bi lahko določil neke cene, ki se jim pač ne moreš izogniti razen s tem, da pač ne greš v kino. Ne? Dokler bojo animeji v kino, bom plačal kakšnokoli ceno. Jaz sem povedal, zdaj bojo nabili gor samo za tebe. Sem pa malo gledal, mogoče kakšen je program celovečercev za naprej. In v bistvu če bi bil sam distributer, pa ne bi poznal trga, bi se težko odločil, kateri film zbrati. Katere filme bi mogoče sami radi videli v prihodnosti? Overlorda. Overlord? Of course, seriously, to čakam. Jaz bi ga tudi z veseljem rad videl, ampak je pa res nišen. Na koncu leta pride Madoka. Madoka pride. Še nadaljevanje po 3. Kaj bo to? To bo sequel ali? Walpurgis Nacht, neki Rising pride. Verjetno isti setting, drugi karakterji. Pač nadaljevanje. Bo nadaljevanje, bo prav sequel bo. Vse je, mislim, bila je serija, pa pol bil movie, pa še en movie. Tako. Spravo bojo šli dokaj podoben hype. To bi bilo hype, če bi bilo v slovenskih kinih, to se strinjam. Pač pa full svetovn story. Pa še kaj od Mako Tošinka? Jaz bi full rad videl ta nov film od ustvarjalca Chainsaw Mana pa Fire Puncha. On je napisal mango Look Back. Čekaj, ta oni one-shot manga, samo en volumen? Maybe, mislim, da je one-shot. Ne, mislim, da je več jih je. Pa mislim, da Look Back. To je ona zgodba, ko je bila v kino in potem je ven šlo in je pobegnil ven iz kina, pa je eksplodiralo vzadi, pa je bilo... To je one-shot. Trenutno se predvaja na Japonskem in je zelo marketinško bilo uspešno. Zanimivo. Proračuna so veliko dobili nazaj. Ker je zelo bizarno. Vse je ful bizarno. On je bizaren. In je dosti tak sličen anime, ki ni povezan že z neko obstoječo franšizo, ne rabiš poznati ničesar, da gledaš. In se mi zdi, je dosti zanimiv, ker pač ima vedno tak nek zanimiv take na zgodbo ta avtor. Oba Fire Punch in Chainsaw Man sta meni pač dobra in bi rad videl to zgodbo tudi mogoče na velikem platnu. Zanimivo. To je bilo fajn.